Pozdravljeni, z vami sem Minka in danes bomo govorili o energijah sončnega mrka. Jesen se začenja, v glavnem enakonočje, zdaj 21. 22. september. V glavnem, ja, mnogi se vam dogaja ta trenutek. V glavnem, ko sem večkrat bolj raziskvala, kaj nam prinaša tale sončni mrk in enakonočje, dejansko na energetskem nivoju napovedujejo strokovnjaki, da prinaša nove ideje, želi opozoriti, kaj in kje je tvoje dobro počutje in predvsem nas sili v to, da pogledamo tiste rutine, ki nas ubijajo, kaj bi bilo treba narediti drugače. No in prav tisto, kar bi bilo treba narediti drugače, ker v bistvu letni časi, jesen, predvsem jesen, je povezana z umiranjem. Ja, zdaj smo še skoraj da v poletju, je toplo, ampak tik-tak se ohladi. Dejstvo je, da tam okrog 1. novembra že zna zmrzovati, če ne že prej. Zdaj pogledajte, to je pesem, zapisana sem jo v knjigo, ko imajo duše žur. V glavnem počasi umira avtor Pablo Neruda. V glavnem, poslušajte to. Počasi umira, kdor postane suženj navad, ki si vsak dan postavlja iste omejitve, kdor ne zamenja rutine, kdor si ne upa zamenjati baru, kdor ne govori s tistimi, ki jih ne pozna. Počasi umira, kdor beži pred strastmi in njihovimi močnimi emocijami, zaradi katerih se zasvetijo oči in znova oživijo samljena srca. Počasi umira, kdor ne zamenja življenja, ko je nezadovoljen s službo ali z ljubeznijo, kdor se zaradi sigurnosti odreka morebitni sreči, kdor ne sledi svojim sanjam, kdor si ne dovoli vsaj enkrat v življenju bežati pametnim nasvetom. Počasi umira, kdor ne potuje, kdor ne bere, kdor ne posluša glasbe, kdor ne najde miline v sebi. Počasi umira, kdor uničuje lastno ljubezen, kdor ne dovoli, da bi mu pomagali, kdor preživi dneve z jamranjem nad lastno smolo in nad neprestanim dežjem. Počasi umira, kdor opusti načrt, če preden ga poskusi izvesti, kdor ne sprašuje o tistem, česar ne ve, kdor ne odgovori, ko je vprašan o tistem, kar ve, in ne dovoli si počasnega umiranja. Tvegaj in uresniči želje še danes. Živi za danes. No, in zdaj, če gremo na te energije sončnega mrka, enakonočja. Pogosto, ko stranke pridejo k meni na svetovanje, je tako, da mi rečejo, joj, in vsako jesen se mi zgodi, ne vem, zbolim za določeno boleznijo. Vsako jesen se zgodi, da padam v neko globoko žalost. Zadnjič sem govorila z enim parom in imata krizo vsako poletje. Se pravi, vsako poletje prideta do krize in potem jo preplavata in imata spet mirno obdobje in je spet poletje in spet kriza. Se pravi, zakaj se nam dogaja tudi na čustvenem nivoju neke rutine in se nam dogaja vsakič se nam ponovi. Seveda, ker letni časi, tudi zunanje okoliščine, narava ali pa določeni datumi spominjajo na neke travmatične dogodke v našem življenju. Zdaj pa lahko je to življenje, recimo, da se zgodi, da vsak, ne vem, ob 1. novembru ste nekoga izgubili in povezujete seveda 1. november z vso žalostjo, ki je niste še predelali zaradi smrti. Ali pa vsakič, ko se začnejo listi barvati, se pravi, ko prihaja jesen, občutite neko nerazložljivo otožnost in žalost zaradi umiranja. In seveda je zdaj treba poiskati čustvo, ne? Zakaj? Ok, čustvo že občutim, ampak zakaj je ta sprožilec v meni, ki sproži določeno čustvo? No in tukaj seveda uporabljamo mišični test in mišični test resnice nam sigurno pove tisto, kar imamo skrito globoko v podpalubju. Zakaj mišični test deluje? Zato, ker mišice si zapolnejo. Ker
mi imamo, recimo, če imamo travmo zapisano na energijski ravni, ker če si predstavljate, da je to vaše telo, da ste tukaj vi in okrog vas je energijski plašč, aura, in potem je čustveno telo. In se pravi, to čustveno telo se prenese v naše življenje iz enega drugega življenja. In če recimo, zdaj mi gre skozi mene, vas vsako jesen začne boleti zadaj za lopatico. Kaj to pomeni? Da očitno v jesenskem času ste dobili v enem od življenj nož v hrbet. In je energijski zapis, ki aktivira, v bistvu jesen aktivira ta energijski zapis na fizični ravni. Ali pa, ko se ohladi ali pa ko začne dež padati, vi občutite revmo. In rečeš, ja, seveda, vlaga je, ampak vlaga je tudi pomladi, pa nimaš mogoče revme. Vlaga je lahko tudi poleti, ko so poletne nevihte, pa ne občutiš revmo. Se pravi, je nek sprožilec, ki aktivira nek zapis, ki pokaže na to, boleča kolena. In največkrat so ti boleči zapisi povezani s preteklimi življenji. Ok, danes ne bom šla toliko zapise preteklih življenj, ker živimo to življenje, ampak če vas zanima več, seveda vas povabim v mojo šolo, ki jo začenjamo v oktobru, da se poglobimo v te čustvene rane in da poiščemo sprožilce, zakaj se nam to dogaja in da lahko gremo preko tega naprej. Ali pa na konec koncev. Če imate neko bolezen, ki se vedno znova aktivira v nekem času, recimo bolečine v vratu, grlo. Največkrat je bolečine v grlu, ja rečem, ja pa seveda jesen je, vlaga. Ne. Lahko da je povezan sprožilec, je spet na energijskem nivoju dušenje, povezano lahko z neko osebo v tem življenju, ali še večkrat z nekim dogodkom povezanim s preteklim življenjem. Recimo ena zadnjih strank, hude težave z govorom, s postavljanjem za sebe, govorjenjem, v glavnem povezava, seveda, vedno, ko mora nekaj zagovarjati, se ji naredi cmok in ima velike težave z grlom. Ampak ni problem s tem, da ko mora nekaj zagovarjati, povezan je z zgodnjim otroštvom, ker ni bila sprejeta, in še bolj povezan pa z energijami srednjega veka, kjer so jo, ko je bila obešena, zaradi tega, ker je zagovarjala pravico. In zdaj v tem življenju spet zagovarja pravico in je vedno jih dobi po glav zaradi tega. Tudi službeno, da se razumemo. Vam povem še en drug primer enega fanta. Leta nazaj sem sodelovala z enim radijem in tam je bil en mlad fant, tehnik, in brez razloga je začel izgubljati glas. Seveda, to ni zdaj povezano točno z jesenjo, čeprav lahko bi bilo, ker mi je ravno padlo na pamet. In ta fant je šel na vse žive preiskave, fizično je bil zdrav. Grlo je bilo zdravo, glasilke so bile zdrave, vse je bilo zdravo, a on je bil brez glasu in delal na radiju. No, in je prišel k meni na svetovanje. In sva pol tudi naredila terapijo, v glavnem tudi počistil je te vzroke, ampak kje je bil vzrok? Njegov oče je malo pred tem, preden je on izgubil glas, zbolel za rakom. Sicer se je potem pozdravil, ampak temu fantu se je aktiviral strah iz enega drugega življenja, ko je zaradi tega, ker je izgubil družino, zapadel med neko tolpo, in pristal na konc koncev na vislicah. In zdaj pogledajte, kaj je bil sprožilec pri njemu je bilo? Če izgubim očeta, varnost, bom pristal na vislicah, bom visel. In se mu je aktiviral zapis visenja, se pravi vislic in zategnjenega vratu. Pač tako, kako so stvari neverjetne.
In zdaj, če se zavedamo, da takrat, ko se nam začnejo težave, ali pa rečemo, vsako jesen zbolim, vsako jesen dobim pljučnico, zakaj? Zakaj? Ker vedno je nek vzrok, zakaj se to zgodi. In seveda jesenski čas, ki je nasplošno povezan z umiranjem, z otožnostjo, odpadajo listi, dež pada. Potem, ko se začne ta turobno jesensko vreme, to ni nekaj, kar nam daje energijo. Zato že zdaj, kakor sem gledala, ta sončni mrk že meče ven tisto, kar nas ubija. Tiste rutine, ki nas ubijajo. Se pravi, energije tegale enakonočja, predvsem pa sončnega mrka, ki sicer ne bo viden pri nas, dejansko dajejo, osvetljujejo oziroma spravljajo na površje vse tisto, ki je skrito, ki je povezano z nekimi rutinami. Vse skupaj je povezano tudi energija device z prebavili, mogoče boste imeli težave s prebavili, pa se človek mora vprašati, zakaj zdaj kar naenkrat sem dobila zlato žilo? Zakaj kar naenkrat imam težave s prebavo? Zakaj? Zato, ker nosimo zapise v sebi. In te zapisi, recimo, sploh to, kar se tiče zlate žile, kar se tiče prebave, je korenska čakra. Korenska čakra je pa povezana s temeljnimi prepričanji družine, se pravi vzorci korenine družinskega debla, po drugi strani pa povezano z našimi koreninami, kako mi stojimo v tem svetu. Zato tako eno opozorilo. Jaz menim, da tisti, ki imate težave, kakršnekoli težave s prebavo, z vnetim želodcem, s črevesjem, z zlato žilo, z miomi na maternici, bi se mogli ukvarjati s čiščenjem podzavestnih programov, povezanimi s spodnjimi 3 čakrami, se pravi od popka navzdol, kar je povezano z fizičnim preživetjem. Se pravi, ne razvijati višje čakre in se ukvarjati z nekimi meditacijami, ne vem kaj še vse, ampak se ukvarjajte s tistim, kar je bolj varno nekam pod preprogo dati, se ne ukvarjati s tem, ker to je temeljna prepričanja družinskega debla. Zdaj pa pojmo mečkano družinsko deblo, ker vsako drevo, da lahko zraste, mora imeti močne korenine. No in močne korenine naše močne korenine so povezane s starši, oče in mama in starimi starši. In mogoče prav to, kar bi bilo čas, da pogledate, kaj nosite v zapisu svoje družine. A veste, kakšen blagoslov imamo v tem obdobju, da imamo čas, da imamo orodja, da lahko gremo v te zapise in da dejansko počistimo zapise družinskega debla, da se te travme ne prenašajo več naprej. Ker poglejte, če so starši odraščali med 2. svetovno vojno, koliko travm je zapisanih v korenine družinskega debla? Če so bili v vaši družini revni, koliko travm je zapisanih v zapise denarja? Če so bili vaši starši ali pa stari starši lačni, koliko zapisov je že samo po družinskem deblu povezano s tem, kako poskrbite za fizično preživetje, kako mogoče stiskate in ne dovolite obilju priti v svoje življenje. Glejte, jaz obilje primerjam z vodo. A veste, voda, ki teče, če ti želiš piti, rabiš, daš dlani, nastaviš dlani, da priteče voda v tvoje dlani in piješ. A ne, če nimaš kozarca, da se razumemo. Se pravi, ravno takoj pa z obiljem, mi pri obilju, če stiskamo, ne moramo zadržati te energije. Mi moramo odpreti dlani in biti darežljivi, odpreti dlani, da lahko sprejmemo.
Pač samo na ta način lahko sprejemamo. In s stiskanjem ne moremo, recimo, če si žen, se ne moreš napojiti, da stiskaš dlani. No, zato je zelo pomembno, da zdaj ta trenutek, ker so res močne energije, vi pomislite na to, katera rutina vas ubija. Kaj je tisto, kar vam ne da več dihati? Katera zadeva ali pa odnos vam povzroča žalost? In ko vi nosite v svojem zapisu žalost, žalost je pa tista energija, ki povzroča, da postajamo zakisani na celični ravni. In ko smo zakisani na celični ravni, naše telo začne porabljati kalcij iz kosti, zato da razkisa telo, in potem nastane pač cel zaporedje, pride do tega, da smo brez energije, da se ne počutimo dobro. Zato je tako pomembno, pojmo pogledati najprej čustva, potem pa fizično poskrbimo za svoje dobro počutje. No, ne bom govorila o hrani, čeprav bi lahko, se veste, da me vedno potegne v to smer, ampak bomo šli na pozitivna sporočila. Ker se mi zdi, da je to pomembno, da pogledamo tisto, kar je res pomembno, ker ta prva je misel. Misel, potem je beseda. Iz besede nastaja itak energija. To, kar mislimo, to, kar izgovarjamo, je energija. In kaj je tisto, kar je ta trenutek prav za vas, da ozavestite, da veste, kaj je tisto, kar vam sporoča vesolje. Zdaj pa pogledajte, prvo sporočilo je: ti si bitje svetlobe, ti si bitje luči, tvoje srce je polno in naj bo polno brezpogojne ljubezni. Številka 55, bom danes brala cela sporočila. Ti si nosilka luči, poslana si, da kot sonce svetiš ljudem. Ti si angel sprememb. Dovoli, da te vsako jutro napolnijo energije jutra. Dovoli si svetiti z ljubeznijo. Potem je prišla karta molitev in meditacija. Tvoj duh je miren, bodi povezana z izvorom. Nezaziranje v notranje vode, biti v miru sama s seboj in očiščujem se vseh nezdravih misli, razvad in odnosov. Vse gre v tej smeri, da je čas, da dejansko začneš ozaveščati svoja čustva. Vsak delček tvojega telesa je čist. Tvoje telo je svetišče, z ljubeznijo ga hrani, oblači, skrbi za njega in se ga dotikaj. Vsa hrana, ki packa tvoje telo, in vsi odnosi, ki packajo tvojo dušo, vse to naj odide. Posegaj po zdravi hrani in po zdravih odnosih. Niti treba prosjačiti za ljubezen, ker ti si ljubezen. No, in molitev in meditacija. Ti si ženska in si blagoslovljena. In blagoslovljeni so vsi, s katerimi prihajaš v stik. Blagoslavljaj vse, kar si želiš, da se izboljša. Napolnjuje te božanska svetloba, ki se preko tebe steka na zemljo. Tako da vas zdaj pogledati še naprej. In zdrava prehrana. Zdrava prehrana, ker tvoje telo je svetišče, ni smetišče. Hrani ga z ljubeznijo. Vseeno imam tukaj, gledajte, Pro-Vitality Plus. Jaz vidim, koliko imam sama energije in kako dobro se počutim, da vzamem te 4 kapsule. Se pravi, karotenoid kompleks, ki je predstopna A vitamina, da vzamem omega 3, ki deluje proti vnetjem v telesu, ki deluje na možganske celice. Predstopna A vitamina deluje na vezavo D vitamina, poleg tega deluje na sam pigment, na kožo, na sluznico, na imunski sistem. Pol tele kapsule, ki imajo noter vse vitamine in minerale, poleg tega pa tudi prebavne encime. V glavnem, krasna zadeva za to, da se dobro počutiš, in bombica energije, olja iz žitnih kalčkov, iz sojinih in riževih kalčkov, ki delujejo na to, da se celica odpre, da postane pretočna, da imaš več energije. Pač to je nekaj neverjetnega, kako se človek dobro počuti. No, včeraj je meni hčerka govorila o tem,
kako njena sodelavka je bila več let vegetarijanka, kako je v osnovi kar stara in da bo šla čez 3 leta v penzijo. In se reka, pa se jaz grem čez 3 leta v penzijo. Ja, ampak veš, ona je tako brez energije. Ja, brez energije, to pomeni, da so celice utrujene. To pomeni, da je treba celice nahraniti, da bojo imele več energije. No, zdaj pa pojmo na naslednje karte. Kaj ti sporoča to vesolje, tvoja duša, vodstvo, naši vodniki, kaj je prav, da ozavestiš? Če se vrnem nazaj samo še na to misel. Fizičnih premikov ne moreš delati, če si fizično in psihično sesuta. In zato pravim, da bi bilo pametno posegati po dobrem prehranskem dopolnilu, ki ti nahrani celični nivo, da boš lahko delala fizične premike. Ker v nasprotnem primeru si pač brez energije. In če si brez energije, kako boš delala premike? In zanimivo, zorenje, dajanje, prijateljstvo in kompromis. Se pravi, tvoje življenje te ne podpira več pri kompromisih. Če boš delala kompromise, pomeni, da te kompromisi te bojo zastrupili. Ostajam zato, ker zaslužim. Ostajam zato, ker... In potem začneš umirati. Zato vem, da je včasih težko najti, kaj točno bo človek delal, kje je točno naprej pot. Vam reč povem en moj primer. Jaz sem nekoč, res leta nazaj, vedela, da na ta način, kot recimo sploh pri podjetju Neolife, tukaj zadaj je mrežni marketing in vedela sem, da meni sam ta mrežni marketing ni všeč, vem pa, da so mi všeč izdelki. In sem rekla, kako bom jaz spremenila način poslovanja, da bom jaz zadovoljna, da ne izgubljam energije, se pravi, dovoljujem, da v moje življenje pride to, kar jaz potrebujem. Takrat sva v bistvu še z mojim bivšim možem delala skupaj in potem je on šel v službo, me je pustil samo s 3 otroki in s poslom in je bilo tako, kaj ne naredim. 3 otroke imam doma, posel, ki se dela na terenu, kako ne naredim. In takrat, to je bilo leta 2007, sem odprla spletno stran, začela delati preko interneta in našla način, kako pridem do ljudi. Ampak sem mogla iti iz cone udobja. Sem mogla iti ven iz tistega, kar sem bila navajena. Mogla sem narediti neke spremembe, nekaj sem se mogla novega naučiti. In naslednja karta je prišla zorenje. Dozorela si za naslednji korak. Dovoli, da te pelje tvoja duša do naslednjega koraka in pač opusti strah ali pa okostenele vzorce, zato ker so od nekdaj delali tako, zato ker se je od nekdaj delali na ta način, bom vztrajala na ta način. Mogoče te tvoja duša želi popeljati naprej, ker enostavno v tem starem načinu te ne podpira več. In potem si dobila obilje, dajanje, ženska, ki živi obilje. To si in ti je namenjeno. Ženska, ki živi obilje, s tem, da daješ iz svoje notranje sreče, svoje notranje luči. Tako čutim zate, da ni treba, da pustiš stvari za sabo, da narediš, ampak preoblikuješ tako, da boš uživala. Spremeniš tako, da boš uživala. In zdaj, če pogledamo te cikle v naravi, kako narava gre skozi svoje cikle in je jesen, ko pobiramo pridelke, ko začnejo listi odpadati, ko se obarva v te čudovite barve in je super, jesen je meni krasna. In pride ta turobni november, ki mi ni všeč, ki je meglen, ampak to ne pomeni, da mora megla vztrajati v moji duši. In pride december, ko se prižgejo lučke, ko smo v tem veselem pričakovanju Božiča,
ko je lepo, in potem januarja se začne že daljšati dan in je fajn, ker se že začne prebujati nova energija in tam do velike noči se že vse prebudi in potem pomlad in naprej poletje in so cikli. In zdaj, če gledamo, da narava gre po teh ciklih in je prav, da gremo v cikle, ampak ni pa prav, da se ciklamo. Takrat, ko se ciklamo, se ujamemo v nekem ponavljajočem vzorcu in vedno znova pridemo na neko, zdaj se mi skoraj zaletel, na neko dušenje. Ne rabimo tega. Gre se za to, da sprejmemo cikle. Zdaj, če tako gledam, je samo ciklu življenja, sem že prišla v obdobje modre ženske in ta cikl je super. Ja, trajal bo naslednjih, recimo 40 let. Super. In zdaj to pomeni, ta moj naslednji cikl v mojem življenju, obdobje mojega življenja, je povezano s tem, da ne, da se bom ukvarjala s kroničnimi boleznimi, ja, se zato, ker pišem knjigo o tem, ampak ne, da bom sama bolna. To pomeni, da ta moj naslednji cikl v mojem življenju je povezan s tem, kako usrečim sebe. Kako lahko to svojo srečo delim z ljudmi okrog sebe. Kaj lahko naredim, da bom bolj zadovoljna? A ni zdaj to dobro? Se pravi, to pomeni cikl v življenju. Ciklanje pa pomeni, da bi ponavljala isto, kar je delala moja mama, kar je delala moja stara mama, kar je delala verjetno tudi njena stara mama, da se z grenkobo spominja, če bi bilo, bi bilo. Kaj zdaj čemo? Gremo dalje, ne? Gremo dalje. Se pravi, jaz bi se ciklala v tem primeru, če bi pristala na enakih kroničnih boleznih, kot jih imajo moji predniki, ali pa so jih imeli. Ciklala bi se v takem primeru, da bi bila nezadovoljna, da bi igrala žrtev in tako naprej. To bi bilo pa ciklanje. Cikl. In smo dobili kolo sreče. Kolo sreče. Čas je, da kolo sreče pomeni, da je čas, da se sreča obrne tebi v korist. Zato, ker si presegla vzorce družine, zato, ker si šla v zapise vzorcev družine in se ne boš več ciklala. Ideje nove ti prihajajo. Strast prihaja. Zanimivo, da tvoja duša te pelje po poti, enostavno ne moreš več spremeniti, tako je. Tvoja duša se je odločila, da točno tako bo. In ko se boš ti začela zavedati, da si ti kraljica, tista kraljica, ki ima v sebi vse moči, vse, kar potrebuje, bo to. Sodba. Zanimive karte prihajajo. Dejansko tako jasno pokazan, da ko boš šla v te zapise svoje družine, pogledala tudi, kako sta odraščala tvoja starša, kaj se je dogajalo pri starih starših, takrat boš ti prešla iz tega ciklanja tvoje družine, vzorca družine in boš zaživela res eno krasno življenje in boš tudi žela pridelke tega novega življenja. Tako da zdaj, če se vrnem na začetek, vpliv letnih časov na naše čustva, vpliv enakonočja, sončnega mrka na naše čustvovanje, ja. Dejansko res je povezan z rutino. Tudi po tem, kar sem zdaj brala te karte, povezan je z rutino, ki se prenaša po družinskem deblu, naredi nekaj drugače in boš videla, da ne potrebuješ počasnega umiranja, ampak dejansko, da prehajaš v neko tako življenje, zadovoljno življenje, ki ti bo vsak dan prineslo nove radosti in to je to. Zdaj mi samo gre ena misel čez mene. Mogoče je to specifično sporočilo za
neko skupino od vas, ampak žalost, ki jo občutiš, je žalost, ki se prenaša po družinskem deblu in je vzorec družine. Prav žalost povezana z jesenjo, umirjanjem. Preseži ta vzorec, ker ta vzorec ti povzroča vnetje v sklepih, predvsem v kolenih, v gležnjih, v kolkih in zaradi tega ne zmoreš narediti neke korake naprej. Zaradi tega se tudi počutiš staro v svojem telesu. Tako da pojdi v zapise svoje družine in boš videla, da tam je ključ tvoje osvoboditve. Tako da to je bilo sporočilo zate, ki tole poslušaš do konca. Tako da vse lepo ti želim in ja, se vidimo v naslednjem videu.